Vaša ekscelenca, spoštovani veleposlanik Ljudske republike Kitajske v Sloveniji, Wang Shengqing. 中国都斯洛文亚使馆王世平先生。 Spoštovani predsednik Vrhovnega sodišča, gospod Damijan Florjančič, spoštovani gospod župan Robert Smrdelj, direktor muzeja Janko Boštjančič, visoki gostje in predstavniki lokalne skupnosti, dovolite mi, da vas pozdravim v imenu Državnega sveta drugega doma Slovenskega parlamenta. 尊敬的最高法院院长弗亮旭先生，尊敬的张衍生武官，然后尊敬的标考司司长斯普柳先生，各位来宾朋友们，我代表国民委员会向大家问好。 Vesel sem, da lahko prisostvujem današnjemu dogodku, s katerim se tudi Republika Slovenija simbolno pridružuje proslavi 70. obletnice državnosti Ljudske republike Kitajske. 我非常荣幸能够参加今天的邀请，然后有幸跟中华人民共和国庆祝70周年图片展开幕式。 Dve državi, dva naroda, dve različni strani sveta, veliko razlik in veliko kilometrov razdalje med nami, pa vendar se najdemo in sodelujemo. 两国不同的文化，不同的各方面的不同，我们能够找到共同的点，真的是非常的不容易。可以今天共同庆祝，也是我们的荣幸。 Danes so bili izpostavljeni zelo dobri odnosi med državama, stiki na najvišji ravni in seveda konstantna rast blagovne menjave, ekonomskega in političnega sodelovanja. 今天我们取得了非常多的进展，在经济贸易上，然后两国的合作上面也取得了非常大的成绩。 Dovolite mi, da izpostavim tudi rast na področju kulturne izmenjave. Letos, ob 70-letnici ustanovitve Ljudske republike Kitajske, je bil izdan tudi prvi slikovni slovar kitajsko-slovenski in slovensko-kitajski. 我需要强调的是，作为中华人民共和国成立70周年，我们有在文化上面有非常多的合作，以及今年出版了第一个中诗，然后诗中的图片书。 V Sloveniji osnovnošolci, srednješolci in študentje na visokošolskem izobraževalnem programu na Konfučijevem inštitutu se učijo kitajsko. 各大学校，高中、小学，然后大学中都在学习中文。 Tudi na Pekinški univerzi se kitajski študentje lahko učijo slovensko. 以及在北京大学外学院也在同时学习诗语。 Kar pomeni, da se državi in naroda približujeta. 这代表了我们两国正在逐渐的接近。 Danes je bila izpostavljena Kitajska v presežnikih, v visokem nivoju tehnološkega razvoja, v zagotavljanju blaginje za zelo številno prebivalstvo in vse pomembnejši vlogi v ekonomskem in političnem smislu na svetu. 今天我们强调了一个中国是一个富饶的国家，以及在经济上面、政治上面都非常的强大的国家。 Vendar obstaja tudi druga Kitajska, tista, ki se našemu pogledu razprostre šele takrat, ko poznamo kitajski jezik. 但是也存在着第二个不同的国家，当我们进入文化、学习中文后才能发现的。 Kitajska z več tisočletno kulturo, znanostjo, medicino. 中国作为100多年历史的文化以及其他的方面。 Kitajska z velikimi razsežnostmi in zelo različnimi ljudstvi, ki tam živijo. 中国作为一个富饶的国家，以及拥有着人口最多的国家。 Verjamem, da nam bodo tehnična sredstva kmalu omogočila, da se medsebojno lahko pogovarjamo, tako da bomo drug drugega razumeli brez znanja jezika. 我相信通过各方面的合作，我们能够无论文化语言的不同，能够找到共同点。 Upam pa, da to ne bo nadomestilo učenja jezikov in medsebojnega spoznavanja kultur. 我希望这能够有人带领我们去寻找。
Današnja razstava je zgolj sprehod po 70 letih zgodovine kitajske države. 今天的聚会只是图片长的参观中国的70年以来的变化。 Države, ki se je rodila v krvi in je kot ptič Feniks vzniknila iz pepela. 中国作为大国以及血液的飞环，它是一个非常成功的。 Evropocentristični pogled na svet nas uči, da je naša pot prava, vendar Kitajska nas uči, da je mnogo poti pravih, vsaka za svoj narod. 欧洲教育我们走的路是正确的，但中国会以另外一种路带领我们，每个国家都应该跟随着自己的脚步。 Vsi težimo k enemu, k blaginji za svoja ljudstva in k miru med narodi. 我们每个人、每个国家都在寻找一个安稳的、为人民服务的大国。 Dokler spoštujemo medsebojne različnosti in drug drugemu priznavamo pravilnost poti, po katerih se podajamo, ne da bi vsiljevali svoje načine razmišljanja in svoje rešitve, do takrat lahko živimo v miru, sožitju in sodelujemo pri skupnem uspehu civilizacije. 希望我们能够以共同的、不同的路线，能找到共同的安稳的生活以及为人民服务的共同点。 Vaša ekscelenca, še enkrat čestitke ob 70-letnici državnosti Ljudske republike Kitajske in iskreno upanje, da bo razstava doživela ugoden obisk in odmev. 王世宁大使，我真情的祝愿今天的图片展能够完美落幕，然后非常感谢您的邀请。Hvala za vašo pozornost. 感谢您的。